Danes imamo eno super nalogo za Marjetko. Poslušalci ste nam poslali nekaj svojih problemov, svojih vprašanj. Marjetka, pazi zdaj to. Ja. Jaz ti povem vprašanje. Cool. Ti se moraš zmisliti, kaj boš odgovorila na to vprašanje. Ampak odgovor ne zrecitirati, ne, ampak ga boš odpela na vajen evrovizijski hit. Ok. Ok. Kako imam pa časa vmes? V roku takoj. Jesus, ok, dobro. Si pripravljena? Ja. Ok. Pazi, da je to. Prvo vprašanje. Tadej iz Mežice ima problem. Aha. Pravi, že celo jutro iščem ključe od avta in ne vem, kje bi lahko bili. O, poznam. Poznaš problem? Ja. Problem velikih torbic pri ženskah in tako naprej. Ok, no, kaj bom Marjetka odgovorila Tadeju? In gremo. O, Tadej, poglej, če si v jakni, pusti v kem. Le poglej, poglej, mogoče tam od narja kem. To! To samo zato, ker jaz tako spozabljam ključe, pa je pa asociacija, da, a veš, ne. Ok, Maj iz Kopra je pozabil geslo od maila. Marjetka, zdaj pravi, da ga že pol ure ugiba. Predlagam, da napiši tam, ne, pozabil sem geslo. Ne, odgovarjam to tako, ti moraš odpet odgovor. Odpet si pozabila. Ok, gremo, Marjetkin odgovor Maju iz Kopra glede gesla od maila. Ne sekiraj se, saj včasih pač ne grem. Se boš spomnil zvečer, jaz zdaj pa pojdi rajš na E&P. Odlič!